veselime, da postajaš oziroma da ostajaš aktivna. Danes imamo zopet en super kratki, sladki 5-minutni izziv za tvoje noge, trebuh in zadnjico. Pa začnimo. Začenjamo na vseh štirih, popeke proti hrbtenici, med lopaticami smo aktivni. Dvignemo zadnjo nogo, dvigneš, spustiš, dvigneš, spustiš. Popeke proti hrbtenici, ves čas smo aktivni, kaj ne damo na bravo. Spustiš, tukaj dela zadnjična mišica in hkrati smo aktivni s trebušnimi mišicami, med lopaticami, prav tako delamo prostor, pazi, da se torej ne sesedeš. Še gremo, dvigneš, dvig, spustiš, dvig, spustiš, ne odnehaš, bravo. Še. Dvigneš, spustiš, dvigneš, spustiš, še malo. Ostajmo, zveste sebi, ostajmo, zveste svojemu telesu, zato ne odnehajmo, če želimo nekaj rezultate, se treba vedno vsaj malo potruditi. Torej, dvigneš ga, spustiš, dvigneš še par sekund, še 5, 4, 3, 2 in 1. Odlično. Naslednja vaja, se spustiš na komole, spredaj zgolj pokrčimo komole, ok, in ista noga z vdihom se dotakne komolca. Iztegneš nazaj, in vdih, nazaj, odlično, in vdih, nazaj. Gremo, minuta je tvoja. In vdih, še. Izdihaš. Izdih, bravo, bravo. Izdih. Izdih. Greš. Smo na polovički, tukaj delajo tvoje noge, zadnica in hkrati tudi trup. Še gremo, 25 sekund nas čaka, še do konca. Greš. Še 8 sekund, 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Počivamo. Se vrnemo nazaj gor in tokrat na druga stran. Stegneš nogo, med lopaticami smo aktivni, pa gremo, dvigneš gor, spustiš. Torej, ne pretiravamo z dvigom, se pravi, ne gremo v predel, kot izvija hrbtenica, temveč zgolj toliko, da začuti zadnjično mišico. Hkrati ohranjaj aktivnost v svojem trupu oziroma v predelu trebušnih mišic. Greš, ne odnehaš, dvigneš, spustiš. Ves čas ohranjamo aktiven trup, z rokami se odrivamo iz tal, med lopaticami smo torej še vedno aktivni. Vse gremo. 15 sekund še do konca, še 10. Še malo, 2 in 1. Se spustimo na komolec, spredaj, malo pokrčimo in z iztegnjeno nogo v zraku se poskušamo na to dotakniti komolca pri roki spredaj pred tvojim trupom. Pa gremo, izdih, nazaj, izdih, nazaj. Torej, minuta je tvoja. To je naša predzadnja vaja in na to nas čaka samo še ena. Samo še ena, zato se bomo pa ja potrudile. Še, na polovički smo. Dihaj z mano, še 15 sekund. Ne odnehaš, vztrajaš. Torej, naš cilj je, da ostajamo aktivne, da ne odnehamo. Še 2 in 1. Sprostiš. Odlično ti je šlo. Tokrat se bomo postavili v pozo pleka. Popeke proti hrbtenici. Spet
stisnjena zadnjična mišica, poskušaš se prijeti svojega ramena in čim manj zibati. Torej, da ne delamo tega, da večamo trup na vse strani, temveč poskušaš biti čim bolj stabilna. Še 25 sekund. Še 10. Pretegnemo in se sprostimo. Bravo. Odlično. Uspevati je tudi tokrat. Ostaje aktivna z mano tudi v decembru. Želim ti lep dan še naprej. Čau.